Jaz bi samo tukaj izpostavil tri točke, ki mogoče se ne izpostavljajo, oziroma se. Okay. Prvič, samo sprejemanje tega sporazuma je potekalo, kot smo že slišali, zelo netransparentno. In to za sodobno informacijsko družbo je nesprejemljivo, zato ker zadeve, ki zadevajo direktno vsakega posameznika, morajo biti javne in transparentne. V informacijski družbi tako pač je. Drugič, same pravila, ki jih zagovarja ACTA, so mogoče dobro delovala v industrijski družbi. Zdaj v informacijski družbi so pa zastarel relikt. Zato je nastala nova situacija in potrebna so nova pravila. In zato se moramo domeniti za nova pravila. Tretjič, v teh pogajanjih za ACTO so bili zraven povabljeni samo nekateri predstavniki določenih, ko bi temu rekel, interesnih skupin, ki naj bi zelo profitirale od tega. Ampak, problem je pač v tem, da velja v poslovnem svetu eno staro pravilo, namreč stranka je kralj oziroma kraljica in se morajo podjetja prilagajati, rečemo temu, potrošnikom. Zdaj, ACTA uveljavlja pa to, da bi se morali potrošniki v bistvu prilagajati podjetjem. In to za nas ni sprejemljivo. Tako da pod črto pripis bi dal pa še to, ne, da me zelo veseli, da smo se spet zbrali kar v dobrem številu, kar pomeni, da nam ni vseeno. In to kaže na en razvoj v informacijski družbi, namreč v informacijski družbi se ne odločamo samo vsake 4 leta na volitvah. In tudi se ne samo odločamo na potrebnih ali pa nepotrebnih referendumih, recimo zdaj bomo imeli en tak nepotreben referendum kmalo, ampak v sodobni informacijski družbi se odločamo vsak dan, vsako uro, vsako minuto in vsako sekundo. Hvala.